Dober večer in dobrodošli ponovno v dogodkih tedna. Občina Litija vsako leto namenja proračunska sredstva za upravičence z področja kulture, športa in sociale. Ta so vsem društvom, klubom in ostalim organiziranim skupinam pomembna, saj bi brez njih težko delovali. Zato vsako leto nestrpno čakajo, kdaj bodo objavljeni razpisi in kdaj se bodo sredstva razdelila. Razpisi za letošnje leto so odprti, več o njih pa je povedala litijska podžupanja Lijana Lovše. Občina Litija je v decembru sprejela vse lokalne programe, tako kulture, športa, kot tudi socialnega varstva in to je pač potem tudi podlaga, da smo lahko objavili tudi razpise, kar bo verjetno zelo dobrodošlo za vsa društva, ki delujejo na našem območju. Ti razpisi so sedaj odprti. Datumi, dokdaj sprejemamo vloge, so zelo različni, zato je, da to bi upozorila vse tiste, ki bodo pač pripravljali vloge, da jih upoštevajo. Tako sprejemamo vloge za šport do 24. januarja, vloge za kulturo in pa za programe socialnega varstva do 31. januarja in pa potem vloge za programe in projekte mladine do 7. februarja. Vsi ti razpisi so objavljeni na naši spletni strani, zato je pač smiselno, da si jih vsi pripravljavci vlog ogledajo tam in pazijo na te datume, da si pač bojo pravočasno oddali vloge. Vsi razpisi, lahko rečemo, so finančno težki, več kot 400 tisoč evrov. Največ seveda razpis za področje športa, se pravi za izvajanje dejavnosti na področju športa, tudi za vzdrževanje športnih igrišč, potem tudi za izobraževanje trenerjev. Vse skupaj je v bistvu višina pri športu 275 tisoč evrov. Potem so seveda tukaj je razpis za kulturne dejavnosti, tudi za vzdrževanje kulturnih domov, ki jih imajo krajevne skupnosti in pa seveda tudi za vzdrževanje spomenikov lokalnega pomena. Višina teh sredstev na področju kulture je 115 tisoč evrov, potem je pa še socialno varstvo, to se pravi za namen izvajanja programov humanitarnih društev, potem izvajanje dejavnosti Rdečega križa, kar je nekako že pogodbeno določeno, da morajo lokalne skupnosti prispevati in tukaj v okviru tega imamo tudi financiranje veteranskih društev. Tu znese ta razpis za socialno varstvo in veteranska društva znese skupaj okrog 60 tisoč evrov. Potem je pa še za mladino programi, višina teh razpisanih sredstev je pa 5 tisoč evrov. Moram reči, da merila in pravilnik ostajajo nespremenjeni, tako kot v letošnjem letu, glede na to, da pač začenjamo že zelo kmalu v januarju z razpisi, je pa res, da imamo sedaj na spletni strani objavljeni nov pravilnik, osnutek pravilnika za razdeljevanje sredstev na področju kulturnih dejavnosti in pa na področju socialnega varstva. To je sedaj v javni, oba pravilnika sta v javni razpravi in računamo, da bomo naslednji razpis, se pravi iz sredstev za leto 2021, že lahko izvajali po tem novem pravilniku. Litijski občinski svet je na nedavni seji med drugim obravnaval in potrdil 5-letni program razvoja in dela Gasilske zveze Litija. V občini je 13 prostovoljnih gasilskih društev, ki se združujejo v Gasilski zvezi, katera skrbi za koordinacijo med društvi, Gasilsko zvezo Slovenije, strokovno izpopolnjevanje, razvoj in delo gasilstva. Gasilci so v svojem poslanstvu zelo pomembni in zato je prav, da lokalna skupnost skrbi zanje po najboljših močeh. Občinski svet je sprejel načrt Gasilske zveze, drži. Niti ni bilo posebnih pomislekov strani občinskih svetnikov, posebnih dodatnih vprašanj, kar pomeni tudi po mojem mnenju, ko sem pač občinski svetnik, da je Gasilska zveza pripravila dokaj podroben, pregleden plan, ki sloni seveda na do sedanjem delu Gasilske zveze, oziroma posameznih prostovoljnih gasilskih društev,
Naredili so zelo podrobno oceno delovanja, analizo, opreme moštva in plan za naprej je narejen. Ne vidim kakšnih posebnih odstopanj od dosedanjega plana. Razen mogoče ene večjih zadev, ki pa je seveda gradna zaščitno-reševalnega centra v Litiji, ki je velika želja Litijskega prostovoljnega gasilskega društva, za kar se borijo z vsemi silami že kar nekaj časa. Vemo, da je zaradi tega prišlo tudi do enega tazga velikega konflikta med PGD-jem, gasilsko zvezo in vodstvom občine, kar so kasneje potem pomirili. Zdaj, kar se tiče same opreme posameznih prostovoljnih gasilskih društv, moram reči, da so društva dobro opremljena, tako z zaščitno opremo, kot tudi z vozili in pa z vsem, kar pač potrebujejo pri svojem delu za nujno reševanje ljudi in pa premoženja in pa tudi samo Litijsko društvo. Glede na to, da sem bil kar velikrat pri njih, mi je znano, da so dobro opremljeni za tudi posredovanje v prometnih nesrečah. Tako da jaz tukaj ne vidim nobenih težav. Mislim, da bo šlo opremljanje naprej po planu. Občinski proračun bo zagotovil sredstva, tudi za nabavo novih vozil, ker je pač to potrebno, gre po nekem planu. Mogoče včasih kdo reče, ja, vse kaj pa rabijo gasilci toliko novih vozil, ne. Ampak vozila se pač postarajo, niso več sodobna, vzdrževanje postane dražje. Bojim se malo pa za, ravno pri vzdrževanju za litijski Magirus, dvižna platforma, ki bo stal kar nekaj desetine tisoč evrov, kakor mi je znano. In zdaj vidimo, ne, da tako zadevo, tak Mercedes, Ferrari, Jaguar, karkoli že imaš v gasilski garaži, ni to samo zakazati pa zagledati, kasneje postanejo to tudi veliki stroški. Litijski mestni muzej je v letih svojega obstoja več kot upravičil svoje poslanstvo. Ustanovljen je bil leta 2006 in je edina ustanova v občini, ki se ukvarja s področjem lokalne kulturne dediščine. Njegovi začetki so bili skromni, saj je imel prostore v pododarju dvorane na stavbah. Pravi razcvet pa je doživel leta 2014, ko je postal enota Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport, ter dobil nove prostore v bivši osnovni šoli oziroma stari sodniji. Lansko leto je bilo še posebej uspešno, saj je pridobil nove prostore v obnovljeni kleti. Bilo je pa seveda v okviru projekta Dediščina nas povezuje še veliko ostalih dogodkov, veliko delavnic, to so bile predvsem delavnice v izvajanju našega projektnega partnerja Društva Univerza za tretjo življenjsko obdobje Litija in Šmartno, ustvarjalne delavnice, kuharske, zeliščarske, ker so se povezovali tudi šolo z Društvom upokojencev in podobno. Potem so bile muzejske delavnice, izobraževanje za muzejske delavnice, pa razstava v Šmartnem o pevskem društvu Zvon, tako da je bilo leto 2019 zares zelo plodovito. Tudi obisk muzeja je bil odličen na predavanjih, na ekskurzijah, tudi vodenih ogledov je bilo veliko, tako da smo vse splošno zelo zadovoljni z obiskom muzeja, z odzivom ljudi, ki naše delo vidijo, ki vidijo, da se trudimo, tako da lahko zaključim, da je bilo leto 2019 zelo dobro, tudi obenem seveda naporno, ampak ob koncu leta, ko potegneš črto, si zelo zadovoljen. Veseli december, ki je letos potekal v Litiji pod geslom Čarobna Litija, je prinesel veliko dogodkov, ki bodo ostali v spominu. Tokrat je bilo v našem mestu res čarobno, kar so potrdili tudi vsi tisti, ki so se v velikem številu udeležili prireditev in ostalih dogodkov. Vse so potekale pod okriljem Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport Litija, ki je bil tudi tokrat organizacijsko uspešen. Lanski december v Litiji je bil res čaroben po številnih dogodkih. Mislim, da osnovno to noto čarobnosti je dalo nekaj, kar niti nismo pripravili v našem zavodu in to je drugačna okrasitev Litije. Ta je, mislim, da naredila tisto osnovno razpoloženje v Litiji. Litija je lepa, v Litiji se dogaja, Litija je drugačna, Litija gre naprej.
Sami dogodki, ki jih je pa naš zavod pripravljal, so bili pa ravno tako, lahko rečem, čarobni. Bilo jih je kar 13 v celem decembru, od 4. so se nanizali do zadnjega, zelo različni na različnih lokacijah, večina jih je bila na prostem in lahko rečem, da smo veseli, da samo dela božičnega sejma zaradi vremena nismo izvedli, ostalo pa so bili vsi dogodki izvedeni. Osnovna nota je tudi ta, da so bili vsi izjemno lepo obiskani, da so se Litijani dejansko srečevali na vseh dogodkih, bili zadovoljni in resnično veselo vstopili v novo leto. Ob stalnih dogodkih, se pravi Miklavževem sejmu, poprtnikih, novoletnih koncertih, božičnem sejmu, smo imeli letos dva nova dogodka. Popolnoma nove so bile Žive jaslice pred Rudnikom Sitarjevec v izvedbi gledališke skupine Kotjevnica. Izjemno lepo pripravljen program in zelo, zelo dobro obiskan. V dveh dneh si je Žive jaslice ogledalo kar 900 obiskovalcev. Dopolnili pa smo tudi program jaslic v Rudniku. Začeli smo pred dvema letoma, takoj po otvoritvi. Letos pa smo jih dvignili na nek, bom rekla, umetniški nivo, s tem, da smo v ospredje postavili minerale v Rudniku in dodali avtorsko oblikovanje jaslic. Izjemno uspešen projekt spet. V 4 dneh brezplačnih ogledov si je te jaslice ogledalo več kot 1000 obiskovalcev. Tako da smo z vsemi dogodki v decembru res lahko zadovoljni. In mislim, da je v tem letu, v teh decembrskih prireditvah 2019 nastala tudi neka koalicija partnerjev, ki vidijo v teh prireditvah izziv. Ne? To so, mi kot zavod seveda vodimo te aktivnosti, ampak brez teh zunanjih partnerjev jih ne moramo izvajati, sploh pa ne graditi na kvaliteti. In v tem decembru smo čutili to, da so številni naši zunani partnerji dejansko prepoznali uspeh teh prireditev, vidijo v njih izziv in že se pogovarjamo o tem, kako bomo te prireditve nadgrajevali. In v tem jaz vidim jamstvo za več in bolje v letošnjem letu. Več že težko, ne, ampak bolje še bolj bogato. Knjižnica Litija vabi na otvoritev razstave slikarke Barbare Jurkovšek Davna geološka zgodovina litijskega prostora, upodobljena z naravnimi pigmenti Rudnika Sitarjevec. Otvoritev bo v torek ob 17. uri v avli občine Litija. 2 uri kasneje, torej ob 19. uri, pa bo v galeriji knjižnice Litija predstavitev knjige Konodonti Slovenije, avtorja dr. Teje Kolar Jurkovšek in dr. Bogdana Jurkovška. Gre za izjemno delo z področja geologije o prvih vretenčarjih, ki so naseljevali zemljo mnogo pred dinozauri. Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija vabi na odprtje razstave Čarobni svet rastlin, razstava Čipk, ki bo v ponedeljek ob 19. uri v avli kulturnega centra na stavbah. Razstavo so pripravile članice Društva zasavskih klekljaric Srčoke in jo posvetile petletnici društva. Hvala tudi tokrat, da ste nas spremljali. Lep večer in lahko noč.